Sem Marjan Hodžić, igram na poziciji 2-3, to pomeni bek pa krilo. Čutki so fenomenalni, ne? To je pač moje domače, domače okolje, tukaj sem odrastel, tudi košarkaško odrastel, ne? Moj matični klub je Šudekoš Koper, tako da še enkrat pravim, čutki so res odlični, fenomenalni. Vzdušje ekipi je tudi odlično, sproščeno, z igralci se zelo dobro razumemo, upam pa, da bo tudi tako ostalo do konca sezone. Moje, da se na treningu dokažem, da se borim. Kot pravim, z igralci vsi zelo dobro se razumemo, poznamo, tako da vsak bo pravil svoje delo in edino s temo prišel do željenega cilja. Tukaj je, ko bi rekel, zelo urejen klub. Ne? Zelo se trudijo, tako da to mi zelo všeč, da tudi se povezuje klubi na obali. V bistvu ne samo na obali, to je Primorska. Tako da lepa zgodbica se odvija, ne? Tako da sem zelo vesel tukaj, še posebej za Koper, za domač kraj.